Meni je v Lidlu top, meni je res vrhunsko. Če se bo dal, bom v Lidlu do penzije. Definitivno. Tudi zato je to zgodba, ki nam je lahko za zgled. V njej glavnih junakov in junakinj ne manjka. Je zgodba o vezeh, zaupanju ter navdihu. Zgodba, ki letos praznuje že 15 let. Moje delo se začne v 5 zjutraj. Delam v zmrzovalnici, mi pripravljamo sladolede, pomfrije, se pravi ves zamrznjen program. Jaz delam na viličarju, skrbim za robo. Mojim bližnjim je zelo zanimivo, da delam to. Rečejo, da sem nora. Prodajalce pri nas in jaz vse delamo. Torej od blagajne do peke kruha, skrbimo za čistočo v naši trgovini, pa do zlaganja robe. V Lidlu sem regionalni vodja prodaje. Trenutno skrbim za 7 poslovalnic. Pri mojem delu me v bistvu najbolj navdihuje to, da imam možnost in priložnost, da v bistvu vplivam na to, kako se sodelavci počutijo v Lidlu svojem delodajalcu. Že ko spoznaš Lidlovca ali Lidlovko, hitro začutiš, da je del prav posebne ekipe. Take, ki te navdahne in katere del si preprosto želiš postati. Tipičen Lidlovec je vztrajen. Vesten, deloven in definitivno pozitiven. Pa vedno pripravljen pomagati. Ja, tipičen Lidlovec sem jaz. Pozitiven, energičen, ambiciozen, pošten predvsem. Vsi prihajamo iz različnih koncev. Vsi smo na svoj način posebni. Če sem jaz, taki kot sem, prišel iz Bosne, to ni vplivalo na mojega delodajalca, zato ker sem jaz iz Bosne, moje ime Mustafa. Ne. Vsak ima šansu, da se pokaže in dokaže, tako kot sem jaz. Lidl je drugačen od ostalih podjetij, ki jih poznam, predvsem v mladosti, na vdihu, energiji. Z nadrejenimi imamo super odnos, nas poslušajo. Prijaznost, vse je, prosim, hvala. Moje delo je pestro. Moje delo z eno besedo je dinamično. Vsak dan je nekaj novega. V tem podjetju sem se razvil v to, kar sem danes. Se mi zdi, da mi je Lidl kar omogoča en tak odskok, da sem po gruntu, koliko sem lahko sposoben, če želim, pa če imam pravo vodstvo. V Lidlu Slovenija je počutje zaposlenih ključnega pomena. Zato ustvarjajo dinamično karierno pot, v kateri prednosti in razumevanja za želje ter potrebe zaposlenih ne manjka. Težko bo nekdo mogoče nekaj dobrega povedal o enem podjetju, ko je mogoče prišel, pa je pol leta. Če pa jaz rečem, lej, pri podjetju sem 15 let, dam besedo, da je to tako, mislim, da dobiš eno zaupanje, priznanje. Če ne bi delal v Lidlu, danes ne bi imel svoje nepremičnine. Plača mi neprestano raste, vrhunski regres, zdaj se nam tudi potne stroške zviša ali plačuje se nam dodatno pokojnino v drugi pokojninski steber. Prednost vidim tudi možnost dela od doma. Lahko greš v tujino, delaš v tujini. Za delo v Lidlu sem se odločila zaradi fleksibilnega delovnega časa, ker mi to ful pomeni, zaradi moje hčerke Aneje, da se lahko še poleg službe posvečam družini. Imam pač manjšega sina, tako da gre leto že drugič na letovanje na morje. No, stimulativno in skrbno delovno okolje pa je tisto, kar zaposlenim poleg varnosti omogoča razvoj, napredovanje, ter tako karierno kot osebno rast. Jaz sem pred 13 leti v Lidlu začela kot referent v nabavi, takrat še v Salzburgu. Po enem letu sem napredovala v vodjo pisarne, od vodje pisarne po par letih v vodjo oddelka in potem sem prevzela vodenje servisnega centra v Mariboru. Tukaj imamo res primere sodelavcev, ki je začel kot prodajalec, pa je danes vodja projektov v IT-ju. Imamo sodelavko, ki je delala kot komisionarka v skladišču, pa danes našim strankam pomaga v klicnem centru. Zaposlimo tudi študente. Zdaj začnem s programom trainee, tako da bom se v enem letu šolal za poslodja. Ne rabiš poznanstvo, da bi lahko napredoval, ampak če daješ neke dobre rezultate, če si dober pri svojem delu, če si merljiv, pač se bo podjetje zna nagraditi. Najprej sem delala kot prodajalka, potem pa so mi ponudili napredovanje v pomočnico poslovodje. Če so mi rekli, da bo, ne vem, to moja pot ali pa da bo taka moja plača, potem tako bo. To sem Lidlu najbolj hvaležen, da sem dobil to priložnost pa, da sem imel priložnost se izkazati. Vsaka dela v Lidlu je pomemben člen celotne verige. Če ne bi delala v Lidlu, ne bi spoznala toliko super ljudi. Najbolj všeč mi je to,
da se med sabo razumemo, da smo povezani med sabo. Si zaupamo, smo v bistvu ena velika skupnost. Ne? Kar je najlepši pri Lidlu Slovenija, da se vsi tikamo, da je že to nek pokazatelj. Tudi privat se zdaj dosti družimo, pikniki, rojstni dnevi. Res smo postali prava družinca mala. No? Razen družine je Lidl moja druga družina. Ja, lahko rečem, da imam v Lidlu tudi prijatelje. Po prostem času rada hodemo hribe, rada tudi potujemo krog in te svoje utrinke delim s sodelavci preko našega čvekača. Jaz to po domač povem, imamo Lidlov Facebook. Sodelavci se skupaj ukvarjamo z športom, radi hodimo na teke, tudi skupaj treniramo. Naša ekipa ni samo tekaška, je tudi tista pristna prijateljska ekipa. Smo v bistvu kot ena ekipa, eno srce. Jaz mislim, da smo zaposleni najpomembnejši del Lidla. To ni nekaj, kar opišeš z besedami, to je pač nekaj, kar prideš v Lidl in to doživiš. Začeli smo s 15 trgovinami in danes jih imamo 63. Začeli smo s 475 zaposlenimi, danes nas je preko 1800. Dejansko se sam spomnim prve trgovine v Slovenskih Konjicah, kjer sem odraščal in da je od tistih prvih trgovin to preraslo v eno tako ogromno podjetje v Sloveniji, je zelo velik dosežek. 15 let Lidla pomeni, da je podjetje stabilno, da je močno, ampak sam mislim, da je to šele začetek. Delo in ves moj trud se vrača. Čutim. Navdihuje me ta misel, da nekdo pride v Lidl in vzame najljubši izdelek in to mu jaz omogočim. Definitivno so me pa naučili, da sem pomemben člen, da nisem kar tako. Jaz z veseljem grem v službo, vsak dan se zbudim predčasno, preden je treba, tako da ko mi čakam kabico še spijem, da šivam. Ne? Lidl naredi veliko za mene in tudi je za njega. Če bi danes zopet iskala zaposlitev, bi želela delati v Lidlu. In prav to zadovoljstvo se občuti, ko se sprehodiš med Lidlovimi policami, se za njimi stoji nešteto ljudi. Njihova predanost je zaslužna, da je Lidl danes ne samo eden največjih trgovcev, temveč tudi eden najboljših delodajalcev pri nas. Zahvala gre prav vam, ki Lidl ustvarjate že 15 let.